Deklica je glavni lik koroške ljudske pravljice z naslovom Mojca pokraculja. Za krajcar si je kupila piskrček in vanj spustila živali, saj je zunaj brila burja. Mojca pokraculja pa je bila tudi preračunljiva, saj so ji morale živali pred vstopom v piskrček zagotoviti, da znajo narediti tudi kaj koristnega. Lisica je recimo znala šivati, volk je bil mesar, medved čevljar, jelen drvar, zajček pa krojač.